Spoštovani gosti, ekscelence, dragi naši študenti, kolegice in kolegi iz Fakultete za družbene vede, veselje mi je, da vas lahko pozdravim ob današnji priložnosti pogovora z evropskim komisarjem Janezom Lenarčičem na temo Evropska komisija med geopolitično nevihto, delovanjem kriznih mehanizmov EU v praksi ob današnjem dnevu Evrope. Današnji program bo potekal takole, da boste najprej vas pozdravila naš dekan, profesor dr. Iztok Prezelj in predstavnica Evropske komisije v Sloveniji, doktorica Jerneja Jerše. Potem pa bo sledil pogovor z našim komisarjem, ki ga toplo in prisrčno pozdravljam v naši sredini. Prosim, dekan, za uvodni pozdrav. Spoštovani evropski komisar, spoštovana predstavnica Evropske komisije v Sloveniji, spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, dobrodošli na Fakulteti za družbene vede. Smo v času izjemnih geopolitičnih pretresov in sprememb, kjer se soočamo z akterji, ki želijo spremeniti obstoječa razmerja v družbi in na celotnem svetu. Pod raznimi izgovori želijo prikazati, da zanje veljajo le selektivna pravila, ki bi morala veljati praktično za vse. Smo v času, ko so krize postale stalnica, stalnica na naši nacionalni ravni in stalnica na mednarodni ravni. Veseli me, da ta posvet poteka na Fakulteti za družbene vede, kjer v resnici krizo in krizni menedžment proučujemo in raziskovalno proučujemo in tudi poučujemo krizni menedžment. Zdaj, po sami definiciji so krize situacije, ko pride do nekega ogrožanja, ko se pojavi nujnost odzivanja, da ukrepamo, in ko obstaja velika negotovost, ne glede na to, ali ukrepamo ali ne ukrepamo. Še vedno so razmere negotove. V bistvu edina gotovost je danes, da krize bodo prišle in da se bodo enkrat končale. In negotovosti pa so, kje se bodo začele, kdaj začele in pa kako. V bistvu jasno je, da ko se krize začnejo, skoraj da nikoli ne potekajo v skladu z pripravljenimi načrti. Oziroma najbolje, kar mi zmoremo, je, da pripravimo nek načrt, ki bo približno odgovarjal tisti krizi, ki se bo verjetno sprožila. In to je resnic naša huda težava. Seveda, resne krize se pojavijo vedno tam, kjer nismo pripravljeni, kjer smo najbolj ranljivi in kjer ne pričakujemo. To je tudi definicija resne krize. Ključni problemi v Evropi na nacionalni in mednarodni ravni so številni pri kriznem menedžmentu. Jaz bi izpostavil samo tri, za katere še vedno nekako nismo našli rešitve. Prvi problem je, da se soočamo z časovno povezanimi verigami kriz, ki vsebujejo različne krize, ki se sploh še niso končale. Drugi problem je, da se soočamo s sinhronim obstojem različnih kriz. Kot veste, ekonomske krize prihajajo v ciklih, migrantska kriza se praktično ne konča, ne pojenja, ekološko-podnebna kriza se intenzivira, prehranska kriza se dogaja tudi v globalnem kontekstu, vojaška kriza se je odprla, v našem mehurčku, v katerem smo omenili, da se to ne bo več zgodilo. Zdravstvena kriza se je končno umirila in ne nazadnje se soočamo s krizo demokracije kot najbolj optimalnega sistema urejanja naše družbe. Vprašanje je, kdo lahko sploh to vse obvlada. Odgovor je vsi skupaj, ampak vprašanje je, kako. No in tretja težava je celostni pristop. Mi vsi ponavljamo mantro, da moramo multiaktersko pristopati k reševanju kompleksnih kriz in celostno. To je zdaj že jasno. Če pa pogledamo naše poskuse, pa vidimo, da smo še daleč od optimuma tudi na tem področju. Torej, izzivov je ogromno. Na Fakulteti za družbene vede se trudimo naše študente pripraviti za tak svet, pripraviti analitično, pripraviti v smislu reševanja, iskanja rešitev in pa tudi implementacije teh rešitev. In 9. maj, dan Evrope, dan, ko praznujemo mir in enotnost v Evropi, je v bistvu v skladu z ideali Roberta Schumana, izraženih v njegove deklaraciji, v skladu z
ideali Karla Deutscha, ki je rekel, da bi Evropa morala postati amalgamirana ali pa vsaj pluralistična varnostna skupnost. Ta dan je priložnost, da se poglobimo in zazremo vase in nekako ocenimo stanje, kje smo, kje bi morali biti, kaj gre dobro in kaj morda ne tako dobro. V tem smislu z velikim veseljem pozdravljam komisarja Evropske komisije na naši fakulteti in pozdravljam to razpravo, ta pogovor. Menim, da ste prišli v pravo hišo za pogovor na te teme in se že sam veselim tudi plodne razprave. Zdaj bom pa šel med poslušalce in z velikim ušesi prisluhnil vsem. Hvala lepa. Hvala lepa, dekan. Sedaj pa vabim k pozdravnim besedam še doktorico Jernejo Jukirše iz predstavništva, vode predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Prosim. Hvala lepa. Spoštovani dekan PDV, profesor dr. Iztok Prezelj, spoštovana profesorica doktorica Jelena Juvan, spoštovani profesor dr. Matjaž Nahtigal, spoštovani gostje. V izredno čast mi je danes, da na Dan Evrope tu med nami pozdravim komisarja Janeza Lenarčiča, evropske komisarje za krizno upravljanje. V času, ko se soočamo z zaostrenimi geopolitičnimi in podnebnimi razmerami, so mehanizmi kriznega upravljanja Evropske unije še toliko bolj pomembni. In le redko kdo jih pozna bolje kot komisar Lenarčič. Potem, ko je Rusija v nasprotju z vsemi normami mednarodnega prava napadla Ukrajino, je EU za pomoč napadeni državi zagnala največjo operacijo civilne zaščite doslej. Komisar Lenarčič je imel in ima pri koordinaciji in zagotavljajo nujne pomoči prizadetim še naprej ključno vlogo. Vendar pa razmer v svetu ne zaostrujejo le vojne, ampak tudi podnebne spremembe, ki povzročajo poplave in požare tudi v Evropi. Poskrbeti za varnost in zaščito Evropejcev ob takih dogodkih, spodbuditi in podpreti solidarnost med članicami EU je med temeljnimi nalogami tako Evropske komisije kot tudi portfolija komisarja Lenarčiča. Kako še okrepiti sodelovanje držav EU na področju civilne zaščite in to v kontekstu vse ostrejših geopolitičnih in podnebnih kriz, bo tema današnjega pogovora. Verjamem, da bo razprava zelo zanimiva in poučna, zato bi se rada zahvalila tako komisarju Lenarčiču kot tudi organizatorjem, pa tudi vsem vam, da ste prišli, da boste pripomogli zelo zanimivi diskusiji. Najlepša hvala. Hvala lepa tudi predstavnici predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, doktorici Jerneji Jukirše, soorganizatorice tega današnjega dogodka. Sedaj pa naši sredini ponovno pozdravljam evropskega komisarja za krizne upravljanje, gospoda Janeza Lenarčiča. Pogovor bo potekal na naslednji način. Moderirala ga bo skupaj s predstojnico katedra za obramoslovje, doktorico Jeleno Juvan. Moje ime je Matjaž Nahtigal, predstojnik katedra za mednarodne odnose. Pogovor bo potekal v treh sklopih in sicer najprej o kontekstu delovanja sedanje Evropske komisije, vsemi izzivi, s katerimi se sooča z vidika z perspektive našega komisarja. V drugem delu več in bolj podrobno s pomočjo doktorice Jelene Juvan o vprašanjih najbolj nevralgičnih, najbolj prizadetih področij Evrope in svetu, s katerimi se sooča Evropska komisija pod koordinacijo našega komisarja, njegovimi izkušnjami, pogledi, videnje možne razplete. In v tretjem delu pogovora še nekoliko o načrtovani okrepitvi strateške avtonomije Evropske unije v vse bolj sopovezanem, soodvisnem in zelo kompleksnem svetovnih razmerih. Po tem pogovoru, ki bo trajal skupaj približno eno uro, pa bo odprto priložnost, možnost za vprašanja vseh vaših sodelujočih v dvorani. Ste lepo povabljeni k postavljanju vprašanj, k sodelovanju, k izmenjavi
izkušenj z našim komisarjem. Enako pa velja tudi za vse naše goste. Vem, da jih veliko spremlja današnji pogovor tudi preko spletnih omrežij. Lepo pozdravljeni tudi vsi, ki nas spremljate preko spletnih omrežij. In tudi vaše vprašanja bomo s kolegi, organizatorji, beležili in jih ravno tako posredovali v tretjem delu našega pogovora evropskemu komisarju in vse skupaj zaključili do 17.30 ure. To je današnji načrt za pogovor, sedaj pa predlagam, da kar pristopimo k prvim uvodnim vprašanjem. Ob dnevu Evrope, torej v Schumannovi deklaraciji, ob dnevu zmage nad nacizmom in fašizmom, pomembne obletnice, priložnost za refleksijo, kje se Evropska unija, evropska integracija danes nahaja, v vseh geostrateških pretresih, s katerimi se sooča, pa tudi priložnostih, izzivih, programih, zelene prenove, bolj vključujočega, bolj trajnostnega razvoja in seveda z vidika našega komisarja, enega najbolj izkušenih slovenskih diplomatov, ki ga premoremo. Že hiter pregled njegovih aktivnosti v zadnjem obdobju pokaže na izjemno širok, raznolik nabor nalog, ki jih opravlja na nekaterih najbolj zahtevnih in prizadetih področjih po Evropi in svetu. Če si Evropska unija prizadeva postati normativna sila, ki s svojim razvojem in delovanjem prispeva k bolj trajnostnemu, humanemu, uravnoteženemu in vključujočemu razvoju, je delovanje v okviru mehanizmov kriznega delovanja ena najbolj prepoznavnih in najzahtevnejših področij delovanja Evropske komisije. Kako je možno usklajevati ambiciozne cilje Evropske unije na podlagi normativnih zavez pri vsakodnevnem delovanju ter soočenju z mnogoterimi krizami po Evropi in po svetu? Prosim. Hvala lepa. Najprej predvsem hvala za vabilo. Cenim to priložnost, da imamo takšen pogovor, ki je zelo aktualen. Glede na to, da imamo omejen čas, bom prišel kar takoj na vprašanje. Predtem pa morda samo beseda dve o mojem mandatu, ker naziv komisar za krizno upravljanje je nekoliko splošen, ne, in nekateri mislijo, da ta človek pa mora zdaj intervenirati v vsakršni krizi. Moj natančen naziv je komisar za krizno upravljanje, pristojen za civilno zaščito, evropsko civilno zaščito in humanitarno pomoč. S tem so nekako opredeljene krize, katere spadajo v mojo pristojnost. In sicer, kar se civilne zaščite tiče, gre tukaj za krize, ki ogrožajo ali prizadevajo ljudi, človeška življenja, premoženje, pri čemer mislim na fizično škodo na premoženju, ne na izgubo denarja na borzi ali pa kaj tazga, na škodo naravnemu okolju, na škodo kulturni dediščini in podobno. Pravi, to so krize, ki spadajo v kategorijo civilne zaščite. Če to ponazorim z eno ilustracijo, kibernetski napad sam po sebi ne sodi v krizo, s katero bi se osebno jaz ali moja služba, tako imenovan generalni direktorat ECO, ukvarjal. Če pa ima kibernetski napad učinek na recimo kritično infrastrukturo, ki utegne ogroziti življenja ali premoženje, potem pa se aktivira tudi naš mehanizem. Drugi del mojega mandata se nanaša na humanitarno pomoč. Ta mandat je samo zunaj Evropske unije, pa ne zato, ker znotraj Evropske unije ne bi imeli humanitarnih potreb. Že milijoni ukrajinskih beguncev, ki se ta čas v Evropski uniji predstavljajo humanitarne potrebe, ampak znotraj EU imamo celo vrsto drugih vzvodov in orodij, za, tudi finančnih, za pomoč državam v takih okoliščinah, medtem ko zunaj EU je humanitarna pomoč dostikrat edino orodje, ki ga imamo, da lajšamo trpljenje ljudi po svetu. To je oris mojega mandata. Zdaj bi prišel na to vprašanje. Normativna podlaga. Glavni izziv pri evropski civilni zaščiti je v preprostem dejstvu, da v skladu z Lizbonsko pogodbo, temeljnim aktom Evropske unije, civilna zaščita sodi v pristojnost držav članic. To je nacionalna pristojnost, beri, odgovornost držav članic. Komisija ima na področju civilne zaščite samo podporno vlogo. In to predstavlja v praktičnih situacijah precejšen izziv. Precejšen izziv. Bom dal za ilustracijo začetek pandemije COVID-19.
šlo je za področje zdravstva, zdravja. Zdravje je tak isto v pristojnosti držav članic, prav tako zdravje samo po sebi, kot tudi civilna zaščita, pristojnost držav članic. Hkrati je bilo pa očitno, in to že tako ob začetku pandemije, da je potrebno več Evrope, če želimo se uspešno, učinkovito soočati s pandemijo in hitro se je pokazalo, da nacionalni ukrepi, vsaka država same zase, ne bodo učinkovali, kajti, kot smo takrat večkrat poudarjali, virus ne pozna meja. Tako da, kljub tej razdelitvi pristojnosti, so pred Evropsko unijo izzivi, kako doseči usklajeno, koordinirano delovanje držav v vse pogostejših krizah, s katerimi se srečujemo. In tukaj bi se navezal na besede gospoda dekana, ki je rekel, da so krize postale stalnica. Če to za koga velja, velja za trenutni mandat te komisije. To komisijo smo začeli praktično ob začetku pandemije, globalne krize, ki ni bila samo zdravstvena, ampak je imela še vrsto drugih učinkov, ekonomskih, socialnih, finančnih in podobno. In potem, ko je trajala 2 leti in ko smo ravno mislili, da bomo iz te krize končno išli, je moskovsko vodstvo sprožilo invazijo na Ukrajino in s tem povzročilo globalno krizo ponovno, ki je spet zahtevala vključitev naših kriznih mehanizmov. Mimo grede, naša operacija, ki jo vodimo skozi Evropski mehanizem za civilno zaščito, v podporo Ukrajini je največja, najbolj kompleksna in najdlje trajajoča operacija v okviru Evropske civilne zaščite kadarkoli. V okviru te operacije je bilo v Ukrajino dostavljenih več kot 90 tisoč ton pomoči. Kakšne pomoči? Pomoči relevantne za civilno zaščito. Gre za hrano, zdravila, medicinsko opremo, reševalna vozila, gasilska vozila, opremo za zaščito kulturnih spomenikov, gorivo in podobno. V istem mehanizmu upravljamo tudi medicinske evakuacije ukrajinskih pacientov in tudi ranjencev v evropske države in doslej smo jih evakuirali že več kot 2000. Tako da, to je največja operacija kadarkoli in se še nadaljuje, ampak to pomeni, da so naši krizni mehanizmi, ki so bili vzpostavljeni v nekih drugih časih, obremenjeni bolj kot kdajkoli prej. Istočasno, ko imamo te zapovrstne globalne krize, pa opažamo tudi, da tradicionalne katastrofe, zlasti naravne katastrofe, še naprej spremljajo, pa ne samo to, njihova intenzivnost in frekventnost se povečujeta. Spomnite se stoletnih poplav v Nemčiji in Belgiji leta 2021, spomnite se poletja lani, požarov. Skratka, vse to kaže, da kljub temu, da je civilna zaščita v nacionalni pristojnosti držav članic, je vse večja potreba, ne glede na določila Lizbonske pogodbe, je vse večja potreba, da delujemo usklajeno in da je v našem soočanju s temi krizami, spravo pri kriznem upravljanju, večja vloga Evropske unije. Zato, ker te krize, kakršne sem omenil, kakršne sem naštel, seveda niso omejene na posamezno državo in zato se zahtevajo koordinirano ukrepanje, zato je pa najboljši mehanizem ravno v okviru Evropske unije. Mogoče toliko za prvi poskus odgovora, pa gremo naprej, če se strinjate. Ja, vsekakor, hvala lepa za prvi odgovor. Če se še nekoliko vrnemo na konceptualna izhodišča, sedaj so bila predstavljena zelo zahtevna institucionalna razmerja pristojnosti, odgovornosti, tako znotraj evropske institucionalne strukture, kakor razmeri do držav članic, kot jih je predvidela Lizbonska pogodba in kot jih je poskušati sedaj v najboljši možni meri izvajati v praksi. Ob tem pa se je postalo vprašanje, kje so tukaj evropski državljani iz vseh držav članic.
Že Laekenska deklaracija izpostavila potrebo po tesnejši povezavi med delovanjem evropskih institucij in evropskimi državljani. Da bi državljani bolje razumeli povezavo med cilji delovanja Evropske unije ter vsakodnevnim delovanjem evropskih institucij. Med njimi so spopadanje s klimatskimi spremembami, boj proti socialni izključenosti, boj bolj trajnostni in solidarni proces globalizacije in mnogi drugi. Ob vsakodnevnem spopadanju z vsemi temi kriznimi področji, ki jih omenjate, ki se tudi kopičijo, kako je možno pri tem krepiti razumevanje in tudi sodelovanje ter podporo evropskih državljanov in seveda s tem tudi krepiti transparentnost, razumevanje teh zahtevnih delitev pristojnosti in odgovornosti, pa tudi vlogo vključitev državljanov, da podpirajo v demokratičnih procesih evropske pluralne družbe vsa ta prizadevanja, tako držav članic kot evropskih institucij? Državljani EU so v bistvu največji zavezniki kriznega upravljanja na evropski ravni. Ker pričakujejo, da jih Evropa zaščiti, ko pride do takšne krizne situacije. In tudi ta pričakovanja so vodila v zadnjih letih k precejšnjemu razvoju kriznega upravljanja na evropski ravni. Rekel sem že na začetku, po pogodbi je civilna zaščita pristojnost držav članic. Pomeni, da so za ustrezno pripravljenost, predvidevanje in odzivanje odgovorne države članice same. Vendar je že v preteklosti prihajalo do kriz, ki so presegale zmogljivosti posamezne države članice. Zato je bil leta 2001, ne glede na določila pogodbe, pač ustanovljen Evropski mehanizem civilne zaščite, ki je prinesel drugi nivo. Poleg nacionalnega nivoja kriznega upravljanja, tudi evropski nivo, tako imenovan evropski mehanizem civilne zaščite, ki temelji v bistvu na vzajemni pomoči, na solidarnosti država članica ali katerakoli tretja država na svetu, ki potrebuje pomoč pri soočenju s krizo, naravno nesrečo ali drugo nesrečo, lahko zaprosi za pomoč preko tega mehanizma in v okviru tega mehanizma potem organiziramo pomoč, koordiniramo pomoč, ki jo ponudijo države članice iz nacionalnih zmogljivosti, koordiniramo, poskrbimo za transport, organizacijo in podobno in tudi sofinanciramo večji delež stroškov takih operacij. Ampak tudi to se je sčasoma izkazalo za nezadostno, zaradi vse hujših kriz, vse hujšimi učinki. Prelomno leto v tem smislu je bilo leto 2017, ko so na Portugalskem divjali hudi požari. Portugalska je zaprosila za pomoč preko Evropskega mehanizma za civilno zaščito in nobena evropska država ni prišla na to pomoč, se ni odzvala. Zakaj? Ker so bile vse zmogljivosti zrasti letala za gašenje požaru. V tistem času šlo je za požar zelo pozno, jeseni, že deaktivirana, že na remontu, na vzdrževanju in podobno. Seveda, portugalska javnost, in tu smo spet pri državljanih EU, je to pomoč pričakovala. Takrat smo slišali vprašanje, kje je Evropa, ko mi potrebujemo pomoč. In takrat se je porodila zamisel o tretjem nivoju evropskega kriznega upravljanja, se pravi, dodatno k vzajemni pomoči, ki temelji na medsebojni solidarnosti držav članic, se uvede tudi evropske zmogljivosti za odzivanje na krize. V tem primeru je šlo seveda za evropske zmogljivosti na področju letal za gašenje požarov. In ta evropska zmogljivost je bila vzpostavljena pod imenom Rescue. Rescue je ta tretji nivo, tretja raven, ki iz katero upravlja Evropska komisija. Pravi, to so evropske zmogljivosti, ki jih aktiviramo kot izhod v sili, kadar drugi nivo, pravi, vzajemna solidarna pomoč med državami, ne zadostuje. Pomen tega tretjega nivoja, te tretje ravni, je prišel do izraza zlasti lani poleti, tudi v primeru Slovenije, ko ni bilo dovolj odziva
strani nacionalnih zmogljivosti drugih držav članic in smo aktivirali praktično vse zmogljivosti, kar smo jih imeli v RescEU tisto poletje, med njimi tudi zmogljivost za Slovenijo. In te zmogljivosti bomo zaradi izkušnje lanskega poletja podvojili. Prav letošnje poletje bomo imeli teh zmogljivosti dvakrat toliko kot lansko poletje, preprosto zaradi tega, ker opažamo nezadržen trend navzgor v številu požarov, v njihovi intenzivnosti in se pravi v potrebah po dodatnih zmogljivostih. In spet nazaj k evropskim državljanom. Naše raziskave kažejo, da je podpora evropskih državljanov tej obliki solidarnosti izjemno visoka. Izjemno visoka. Tako glede civilne zaščite, kot tudi glede humanitarne pomoči. Podpora evropskih državljanov tem oblikam evropske solidarnosti je konstantno na ravni 90% ali več vprašanih. To je izjemna številka in mislim, da je to tudi bistveno pripomoglo k naši zmožnosti, da smo vzpostavili več Evrope na teh področjih, ki so sicer, kot sem rekel na začetku, izvirno v pristojnosti držav članic. Sedaj pa bi kar povabil kolegico doktorico Jeleno Jovan, da se kar vključi v pogovor. Prosim. Najlepša hvala za besedo. Torej, dobrodošli na Fakulteti za družbene vede tudi v mojem imenu. Jaz sem eno vprašanje, ki se veže na način sprejemanja odločitev. In sicer v preteklem tednu je bila objavljena vest, da je Slovenija pristopila k skupini 8 držav članic Evropske unije, ki se želijo oziroma si prizadevajo spremeniti način odločanja in sicer iz odločanja z soglasjem v odločanje s kvalificirano večino. To ni prva takšna pobuda, v bistvu nekaj takšnih želja po spremembi je bilo v preteklosti že precej, tudi želja po reviziji Lizbonske pogodbe. Zdaj mene zima, kaj vi menite, je takšna pobuda lahko uspešna oziroma kaj menite v njej, ali je to eden izmed načinov, da je v bistvu cel proces odločanja postane hitrejši, učinkovitejši, konec koncev se je tudi vojni v Ukrajini pokazalo, da je proces sprejemanja odločitev lahko res dolgotrajen in počasen. Osebno me veseli, da je Slovenija v tej skupini, mislim, da 8 držav članic, ki se zavzemajo za, bom rekel preprosto, odločanje s kvalificirano večino, se pravi opustitev soglasja na področju sprejemanja odločitev v skupni zunanji in varnostni politiki. Iz dveh razlogov pozdravljam to dejstvo, se prvič, ker je Slovenija s tem v zelo dobri družbi. V družbi pomembnih, ustanovnih, proevropskih držav članic. Ne v družbi kakšnih bolj ali manj problematičnih, tudi take imamo. In drugi razlog, ker gre za dobro pobudo. Gre za dobro pobudo. Dejstvo je, in to videvamo vedno, drži profesor Jovan, kar ste rekli, sprejemanje odločitev na področju skupne zunanje in varnostne politike je dolgotrajen proces, zahteven proces. Na srečo sam na svojem področju nisem neposredno prizadet zaradi tovrstnega postopka sprejemanja odločitev, kajti na področju kriznega upravljanja, tako na področju civilne zaščite, kot na področju humanitarne pomoči, imamo druge postopke, ki omogočajo zelo hitro odzivanje, zelo hitro sprejemanje odločitev. Večji problem imamo, kadar gre recimo za kakšno krizo, na primer v Sudanu te dni, kjer je potrebno dobiti za neko skupno stališče držav članic Evropske unije njihovo soglasje. In dostikrat se zgodi, in to se je recimo dogajalo precej redno v primeru Ukrajine in sprejemanja sankcij, zdaj se pogovarjamo, kot veste, že o 11. paketu sankcij proti Ruski federaciji zaradi agresije na Ukrajino, so se pojavljale redno težave z eno, dvema ali kakšno tretjo državo članico, vsaka ima seveda neke svoje interese in če potrebujete soglasje, seveda je to zahtevna operacija. Jaz osebno se bojim, da ta pobuda nima velikih možnosti za uspeh v kratkem času. Kajti, če želite preiti iz odločanja
po načelu soglasja v odločanje s kvalificirano večino. To je možno, to Lizbonska pogodba omogoča. Na vsakem področju, na kateremkoli področju se lahko sprejme odločitev, da se iz načela soglasja pride na načelo kvalificirane večine, vendar je za to odločitev potrebno soglasje. In se bojim, da tiste države članice, ki so povzročale več težav, recimo pri obravnavi sankcijskih paketov proti Ruski federaciji, in iztržile takšne ali drugačne izjeme, bodi si za nafto, za plin, za to in ono, da bodo te države članice nasprotovale in da bo soglasje zelo težko dobiti. Vsekakor to ne bo možno v nekem kratkem času. To pa ne spremeni dejstva, kot sem rekel na začetku, da je Slovenija s pridružitvijo tej pobudi pokazala neko naprednost, neko željo po več Evrope, ker to potrebujemo, razmere v svetu se spreminjajo hitro, imamo opravka z geopolitično nevihto in v nevihte, veste, razpravljati, dolgo razpravljati o tem, kaj bomo naredili, je lahko preprosto nevarno. Okay, najlepša hvala. Zdaj predlagam, da kar skočimo na Sudan, in sicer ste ga že sami omenili, pa se mi zdi na taka fajn stočnica. Sudan je dober primer, kako zelo hitro se lahko poslabšajo varnostne razmere v državi ali pa v bistvu tudi v regiji, s katero se Evropska unija ukvarja že kar nekaj časa. Ne? Afrika, predvsem države Sahela, so, lahko bi rekla, objekt evropskih prizadevanj že kar nekaj desetletij. Tu zaznamo tudi izjemno močen interes posameznih držav članic, predvsem Francije. Nekako se zdi, da je Francija tista, ki diktira politiko Evropske unije do Sahela in tudi posledično do vseh držav. Medtem ko Evropska unija dejansko niti, torej pač sledi Franciji. Tisto, kar je dobro, je, da Evropska unija dojela, da za uspešno reševanje konfliktov ni dovolj, da se neki konflikt zaustavi oziroma konča, ampak da saj konkretno na primeru Afrike je potrebno se soočati z vzroki teh konfliktov, ki pa so vsaj v regiji Sahel izjemno kompleksni. Poleg tega so izjemno močni tudi takvani spillover učinki, kar pomeni, da je potrebno tem konfliktom pristopati celostno. Zdaj, glede na to, pa verjamem, da izjemno dobro poznate, kaj Evropska unija vse počne in je počela v Afriki in tudi v regiji Sahel. Torej, kaj Evropska unija lahko sploh še naredi? Ne? Pojavljajo se novi globalni akteri v regiji, ki krepijo svoj vpliv, Kitajska, Rusija preko paravojaške skupine oziroma preko Wagner skupine, ki je dejansko v bistvu izničila ves trud Evropske unije oziroma Francije v Maliju. Torej, kako Evropska unija po vašem mnenju sploh lahko manevrira v teh spremenjenih razmerah, ko se pojavlja vrsta novih akterjev, neki stari vzvodi, ki jih Evropska unija razvijala, pa niso več učinkoviti? Ja, hvala, to vprašanje bi zahtevala veliko časa za nek celovit odgovor. To bolj nakratko. Najprej Sudan. Sudan je prizorišče velike tragedije. Ne, kot veste, po več desetletni diktaturi Omarja al-Bashirja se je pojavil žarek upanja, predvsem na podlagi protestov sudanskih državljanov, ki so trajali več mesecev, je uspelo začeti nek proces prehoda proti demokratični ureditvi. Žal je bil ta proces grobo prekinjen leta 2021, ko sta tako general Al-Burhan kot general Hamati s združenimi močmi, skupnimi močmi odstavila civilnega nevojaškega predsednika vlade Abdala Hamdoka. S tem se je zaustavil ta proces demokratizacije in ne, da bo mera polna, je temu na to sledil še spopad med ta istima dvema generaloma za oblast v državi. Žrtve so pa civilisti. Že 30-letna diktatura je pognala veliko ljudi v Sudanu v stisko. Poznate razmere v Darfurju, s katerimi so se ukvarjali tudi vidni slovenski politiki. Poznate razmere v Nubskih gorah, s katerimi se ukvarja naš humanitarc Tomo Križnar. Skratka, že prej je bilo v Sudanu veliko humanitarnih potreb. Pred prav zadnjim izbruhom spopadov je 16 milijonov ljudi v Sudanu potrebovalo humanitarno pomoč. To je približno tretjina celotnega
prebivalstva Sudana. Ta številka bo po teh spopadih samo še strmo narasla. Kajti zaradi teh spopadov je onemogočen dostop za humanitarno pomoč, onemogočeno je zdravstvo, onemogočeno je šolstvo, onemogočene so te osnovne storitve, kot so voda, elektrika in podobno. In tudi nasilje samo bo seveda vodilo do vse večjih humanitarnih potreb. Že v tem času je več 100 tisoč notranje razseljenih oseb in več kot 100 tisoč ljudi je iz Sudana že prebežalo v sosednje države. Mi se na to odzivamo hitro. Povečali smo humanitarno pomoč, tako našim partnerjem, ki skušajo še naprej delovati na območjih v Sudanu, kjer je to mogoče. Teh območij, seveda, to niso vsa območja, ker tu mu trenutno ni mogoče nobena humanitarna dejavnost, v Darfurju prav tako ne, to so območja, kjer so spopadi najhujši. Skušamo pa poskrbeti za povečanje humanitarne potrebe posod drugod, kjer je ta humanitarna dejavnost še mogoča, in pa predvsem v sosednjih državah, zlasti v Čadu, ki se srečujejo zdaj z prilivom novih beguncev. Situacija v Sahelu je prav tako zaskrbljujoča, tako zaradi spopadov znotraj držav, zlasti v Maliju, Burkini Faso, v Nigru, v območju jezera Čad, kjer imate skrajne fundamentalistične islamske milice, ki zganjajo hud teror nad civilnim prebivalstvom in so pognale milijone ljudi v beg. Tam v nekaterih državah seveda so zaradi tega obupani, iščejo rešitve. Evropska unija je pomagala in skuša še pomagati z vojaškimi misijami. Prav tako so določene evropske države, recimo Francija, pomagale z bilateralno vojaško pomočjo, žal neuspešno. In to so izkoristile nekatere sile dvomljivega slovesa, kot recimo ta zasebna, kvazi bom rekel, zasebna vojaška organizacija Wagner, kvazi zasebna zato, ker več kot očitno uživa podporo Kremlja neposredno, je seveda izkoristila to in ponudila svoje storitve. Vemo pa, da so te skupine, da je ta skupina ena od tistih, ki stvari precej bolj poslabšajo, kot pa izboljšajo, zlasti zaradi nediskriminatornega nasilja nad civilisti in vojnimi zločini, po katerem so zasloveli tako v Centralnoafriški republiki kot v Maliju in še kje. Da ne govorim o njihovem kriminalnem početju v Ukrajini. Evropska unija ostaja največji razvojni partner držav v Sahelu, ostaja tudi med največjimi donatorji humanitarne pomoči. Dejstvo pa je, da je določena odgovornost tudi na oblasteh teh držav samih. Pri teh državah gre za problem dobrega upravljanja, gre za problem korupcije, gre za problem koncentracije bogatstva v prestolnicah in zanemarjanja periferije. Zato so te islamistične skrajne skupine tako uspešne v teh perifernih območjih, na severu Malija, na severu Burkine Faso. To so seveda težke razmere, tu ni enostavnih rešitev. Tisti, ki te enostavne rešitve poskušajo, kot recimo ta skupina Wagner, pa seveda imajo druge interese, zlasti gre za ropanje naravnih virov v teh državah. Še eno vprašanje, zakaj Evropa, kako bi rekel, ne uspeva in zakaj je v nekaterih od teh držav, kot recimo Mali ali Centralna Afriška republika, uspešna propaganda recimo iz Moskve. Obstaja en zelo preprost razlog. Veste, Evropska unija ima določene in evropske države, članice Evropske unije imajo določene standarde za sodelovanje z tretjimi državami na področju varnosti. Recimo po domače pri vojaškem sodelovanju. Če mi želimo z nekom vojaško sodelovati in prodajati vojaško opremo, orožje in podobno, zahtevamo določene standarde, človekove pravice, demokracija in podobno.
Ruska federacija teh zoprnih vprašanj ne postavlja. Ne? Hkrati pa je, so njihovi izdelki na tem področju cenovno ugodnejši. Tako da veliko teh režimov se pač zanaša na zaslombo strani Ruske federacije na varnostnem področju, ki je zanje pomembno in Evropska unija seveda tukaj nekoliko težje konkurira, ker seveda mi se ne moremo odpovedati nekaterim našim temeljnim načelom. Ok, hvala. Še eno vprašanje, ki ga bom nekoliko preoblikovala. Ne? Tisto, kar ste že sami v bistvu povedali, da je število kriz in kriznih regij po svetu se povečuje. Torej, število kriz, ki nekako zahteva ali pa pričakuje odgovor Evropske unije. Ne? Ali se lahko zgodi, da bo eni točki Evropska unija morala prioritizirati te krize? Ne? Ker konec koncev iz perspektive naprimer držav globalnega juga, kot so izpostavili na februarski varnostni konferenci v Minhnu, se počutijo zapostavljene zaradi vse pomoči, ki jo dobiva Ukrajina, kar povzroča v bistvu nezadovoljstvo na drugem delu sveta. Ne? Zdaj, EU ima tudi omejene v bistvu vere in resurse. Ne? Ali se lahko zgodi, da se prioritizirajo krize? Viri so eden naših najhujših problemov. Bom ponazoril. Humanitarne potrebe so se od leta 2018, ko je bil pripravljen predlog sedemletnega proračuna Evropske unije, ki, po katerem se financiramo sedaj, ta je bil pripravljen še pod Junckerjevo komisijo leta 2018, od takrat so se humanitarne potrebe v svetu potrojile. Število ljudi, ki potrebujejo humanitarno pomoč, se je potrojilo. Naš proračun se ni potrojil, ampak je tam, kjer je bil. Ta proračun je bil pripravljen tudi pred pandemijo, ki je imela silovite humanitarne in siceršnje učinke na človekovo varnost. Ta proračun je bil pripravljen pred vojno v Ukrajini, ki je imela podobno globalne silovite učinke na, na gospodarstvo, na socialo in na prehransko varnost. Naši viri se pa niso povečali. Ne? Prej smo govorili o mehanizmu civilne zaščite. V prvih dveh desetletjih obstoja Evropskega mehanizma civilne zaščite je bil leta aktiviran na podlagi prošenj držav za pomoč v povprečju 20-krat letno, se pravi enkrat do dvakrat na mesec. Mandat te komisije vsako leto več kot 100-krat na leto. Več kot 100-krat na leto. Se pravi več kot dvakrat na teden. Medtem ko viri so tam, kjer so bili. No, kljub temu smo uspeli delati čudeže. Čudeže, ki so nam omogočili, da recimo zaradi humanitarne krize v Ukrajini nismo preusmerili niti enega evra humanitarne pomoči iz drugih humanitarnih kriz. Iz evropskega proračuna ne. S čarovništvom smo uspeli dobiti dodatne vire od tu in tam in jih zagotoviti za humanitarne potrebe v Ukrajini, ampak niti enega evra nismo odzeli recimo Afganistancem, ki potrebujejo pomoč, Jemencem, ki potrebuje pomoč, ljudem v Demokratični republiki Kongo, ne. Z evropskega proračuna nismo preusmerjali sredstev iz drugih kriz v ukrajinsko. Morda so to počele posamezne države, na to sicer mi nimamo vpliva. Za nas so humanitarne potrebe kjerkoli po svetu enakovredne. Človeško življenje je enakovredno, vsakršno, ne glede na to, kje se nahaja. Ok, hvala. Imam čas še za eno vprašanje? Aha, ok, no, bom sicer najobsežnejši, ampak bom skrajšala. Torej, kakšno je vaše mnenje, glede na to, da torej Evropska unija si že od leta 92 prizadeva igrati pomembnejšo vlogo zagotavljanja svetovnega miru in varnosti, ne? In potem je prišlo kar nekaj dogodkov, kriz, vojn, ki so bile v bistvu padec na realna tla, ne? Razpad nekdanje Jugoslavije, vojaška operacija NATO nad Zvezno republiko Jugoslavijo, konec koncev tudi Afganistan, ne? Čeprav tam Evropska unija ni bila primarni prvi posredovalec, če lahko uporabim ta izraz, in sedaj Ukrajina, ne? Posledice vojne v Ukrajini, kot se zdaj nakazuje v evropskem prostoru, so, da države Evropske unije NATO
percipirajo kot garant, primarni garant varnosti. Ne? Dve državi, Švedska, Finska, torej Finska je že članica NATO, Švedska je na poti v NATO. Torej NATO je tisti, ki je glavni, Evropska unija je spet v bistvu nekako na drugem mestu. Ne? Poleg tega pa se je ponovno pokazalo, da brez Združenih držav Amerike evropske vojaške zmogljivosti v bistvu kot da jih ni. Ne? Kaj vi mislite o tem? No, Evropska unija ni bila nikoli zamišljena kot vojaški ali pa obrambni projekt. Vedno je bila zamišljena in rojena je bila kot mirovni projekt. To je Schumannova vizija, jedro te njegove vizije je ravno v tem, kako preprečiti vojno, ne kako se pripravljati na vojno. Če hočete vi se pripravljati na vojno, potrebujete seveda vlaganje v obrambo. Evropska unija je bila nekaj, že od samega izvora, nekaj drugega, kako vojno preprečiti. Problem je, da Evropska unija s tem svojim pristopom lahko prepreči in je uspešno preprečevala vseh 73 let obstoja vojne oziroma spopade med državami članicami. Zdajte, to ni nepomembno dejstvo. Od leta 1950, ko je Schumann prišel s to idejo, dajmo združiti proizvodno premoga in jekla, kot so bili v tistih časih strateški sektori, ki so tudi omogočili recimo obrambne ali pa vojaške priprave. Če se to združi, ne, bo postala vojna, tako je takrat rekel, med Francijo in Nemčijo, nemogoča. In ni se motil, ni se motil. Ta koncept je časovno zdržal in drži še naprej. 73 let ni bilo nobene vojne, niti grožnje vojaškega spopada med državami članicami EU. To je neizpodbitno dejstvo, da ta projekt kot mirovni projekt deluje, ampak navznoter. Navzven pa opažamo, da se varnostne razmere ne izboljšujejo, nasprotno slabšajo se, morda so se izboljšale po koncu hladne vojne in po koncu vojne na Balkanu, ampak zdaj se spet drastično slabšajo, seveda največji krivec za to drastično poslabšanje sedi v Kremlju, kjer je pač sprožil neko atavistično, anahronistično, osvajalno, kolonialno, ekspanzionistično in imperialistično vojno proti sosednji državi. Ne, to se namreč dogaja. In s tem je seveda ogrožena tudi evropska varnost v kontinentalnih dimenzijah. In tu naletimo na problem, ki ste ga opisali, profesor Juvan. Evropska unija je vojaško v slabem stanju. Pa ne bom rekel Evropska unija, ker Evropska unija ni bila nikoli zamišljena kot vojaško zavezništvo ali niti ne kot obrambno zavezništvo. Članice Evropske unije, ki so tudi članice NATO, ne, so vzele tako imenovano mirovno dividendo po koncu hladne vojne zelo resno. Ne. Mogoče bomo rekli celo malo preveč resno, kot da zdaj pa ne bo več vojne, zdaj bo pa nastopil trajen mir. Se tudi Združene države Amerike so zelo zmanjšale svoje vojaške izdatke po koncu hladne vojne. Tudi to je dejstvo. Ne. Ampak še vedno so Združene države obdržale dovoljšne kapacitete, da lahko zagotavljajo varnost tudi na evropskem kontinentu. Slabše je z evropskimi državami, in to se zdaj tudi spreminja. Zdaj so ljudje spoznali, da svet okoli nas postaja nevaren in da je treba poleg tega mirovnega, uspešnega mirovnega projekta, ki je zagotovil mir navznoter, je treba izboljšati svoje zmožnosti odzivanja na vojaške grožnje od zunaj. In to se dogaja, kot vidite, omenili ste odločitev Finske in Švedske, da se pridružite NATO. Poglejte, kakšna odločitev je to. Švedska je bila 200 let neutralna. 200 let. Prav 200 let so se počutili varne kot neutralna država, zdaj se ne počutijo več. Zdaj se ne počutijo več. Tako da, to so zelo pomenljivi premiki. Dejstvo je, ponavljam, da je ta ruska invazija, ne, streznitev in da je obnovila zavedanje, da živimo v nevarnem svetu in da morajo zato tudi države članice Evropske unije bolje poskrbeti za lastno varnost in tudi več vlagati v zmožnost odzivanja na vojaške grožnje od zunaj, to pa je seveda vlaganje v obrambne zmogljivosti in to se dogaja. Tudi na ravni EU, kot vidite, so se zgodili določeni zgodovinski premiki od
ruske invazije naprej in se je prvič v zgodovini Evropske unije zgodilo, da se tudi evropska sredstva porabljajo za krepitev obrambnih zmogljivosti. To je še en pomemben kazalec, da se stvari premikajo, seveda v skladu z ponovnim zavedanjem o nevarnosti sveta okoli nas. Okay, hvala. Zdaj predlagam, da dr. Nahtigal nadaljuje s vami vprašanji. Nažalost se naravnih nesreč nismo dotaknili, no? Ampak čas nas preganja. Res je, tem je res zelo veliko. Ne? V spominu imamo seveda tudi intervencijo in delovanje Evropske unije v katastrofalnih lanskoletnih poplav v Pakistanu, verjetno enih največjih sploh v zgodovini. Potem je tukaj katastrofalni potres v Turčiji in velik angažma tudi Evropske unije, vključno z delovanjem komisarja in še cela vrsta drugih prizadetih področij po svetu. Vendar pa predno odpremo razpravo za vprašanja v dvorani in tudi preko spletnih omrežij. Samo še eno vprašanje glede procesov globalizacije, ki se ravno tako v teh dinamičnih časih zelo hitro spreminjajo. Obstoječi model globalizacije v zadnjih 40 letih se hitro preoblikuje. Na eni strani Združene države izvajajo zelo ambiciozen, zelo obsežen projekt industrijske prenove, infrastrukturne prenove, tehnološke prenove, poteka velika tekma med posameznimi zvezdnimi državami po pridobivanju globalnih investicij, seveda podprtih tudi z subvencijami ameriške zvezdne vlade. Na drugi strani podobne prenovo izjemno obsežno, ambiciozno izvaja tudi v smeri trajnostnih sprememb tudi Kitajska, ki ravno tako namenja enormna sredstva za prenovo, za odmik od fosilnih goriv. Podoben program ima tudi Evropska unija s programom okrevanja in odpornosti in tudi z zeleno prenovo, o kateri te dni ravno tako veliko govorimo. V tem kontekstu pa naslednje vprašanje. Večkrat je bilo že v današnjem pogovoru omenjeno več Evrope kot odgovor na krizne situacije, na bolj koordinirano povezovalno dejanje, delovanje. Ampak ali v tem kontekstu obstaja tudi možnost za več iniciativ od spodaj navzgor, poleg več Evrope tudi več lokalnih skupnosti, za prenovo lokalnih skupnosti, za prenovo podeželja. Vidimo razprave tudi Sloveniji nujno potrebnih, ne, zastoja, stagnacije na podeželja, v smislu in tudi regionalnega razvoja in tudi bolj uravnoteženega nacionalnega razvoja velikih znotraj evropskih razlik. Ali ne bi iskanje takšne sinergije, pravzaprav sodelovanja, koordinacij, prizadevanj od zgore na zdol s pomočjo koordiniranih evropskih projektov za več iniciativ, več spodbude razvojnim strategijam, ki bi prihajali od prebivalstva, lokalnih skupnosti, različnih civilnih družbenih skupin, mladih, mladih podjetnikov, podeželja, civilne družbe in tako naprej. In ali ne bi bil to en tašen, se pravi, poleg manjka pač stalnega manjka financiranja, je tudi manjko en tašen razvojni prostor od lokalnih skupnosti, državljanov, državljank, od spodaj na zgor. In ali ni takšen model bolj avtentičen, bolj pristen bogati tradiciji evropske socialno-tržnega gospodarstva, kot smo ga nekoč poznali, seveda prilagojenega tehnološko naprednim aktivnostim, dejanjem in seveda potrebnim izobraževalnim priložnostim v 21. stoletju. In ali ne bi takšna prenova evropskega prostora, bolj trajnostnega, bolj vključujočega, bolj uravnoteženega, lahko bila tudi ena spodbuda ali pa inspiracija tudi za druge predele sveta, subsaharske Afrike, Latinske Amerike, v nekem novem modelu, nekem novem Bretton Woods modelu 21. stoletja, ki seveda primankuje veliko finančnih sredstev, še bolj pa primankuje možnosti prostora, razvojnega prostora za razvojne iniciative teh izločenih predelov sveta, ki jih samo finančna pomoč, humanitarna pomoč, ne glede na to, kako je dobrodošla, kako je dragocena, ne bo pomagala postaviti na noge, če ne bo tudi diseminacije, pretoka znanj, tehnologij, predvsem pa iniciative opolnomočenja teh izločenih predelov, da lahko se sami postavijo na noge, organizirajo, med sebojno povezujejo in vključijo vse te napredne znanstvene, tehnološke procese 21. stoletja. Ja, hvala za to vprašanje. Bom začel kar s poplavami v Pakistanu. To je bilo grozljivo. Sam sem potoval na poplavljena območja in v določenem trenutku je bila tretjina države pod vodo. Tretjina 200-milijonske države, se predstavljate.
Milijoni ljudi so ostali brez strehe nad glavo, brez domov. Letina bombaža in drugih pridelkov je bila zgubljena. In to razsežnosti teh poplav so bile grozljive. In česa tazga nihče ne pomni. Ne v Pakistanu, nekje druge. Jaz se vsakič znova čudim, da obstajajo še vedno dvomljivci o podnebnih spremembah. Dvomljivci o tem, da se zemlja segreva. In predvsem o tem, da je to segrevanje predvsem posledica izpustov toplogrednih plinov. Tudi požar na Krasu je bil tak, kakršen je bil, zaradi kombinacije dejavnikov, ki so vsi povezani s podnebnimi spremembami. Najprej dolgotrajna suša, nato dolgotrajna vročina in seveda potem požar razsežnosti, kakršne Slovenija še ni izkusila. Zato je prav, da tako na nacionalni ravni kot na evropski ravni povečujemo svoje zmogljivosti odzivanja. Zdaj, če bojo požari, evo, Slovenija bo imela 2 oziroma kasneje 4 letala za gašenje požarov, da bo bolj, da bo zmožna hitrejšega in boljšega odziva na to vrstne pojave. Enako počnemo na evropski ravni, kot sem že rekel, podvojili smo zmogljivosti za gašenje iz zraka na evropski ravni, v tako imenovanem strateški rezervi Rescue. Ampak veste, to ne bo učinkovalo na dolgi rok, ker če bojo trendi taki, kot so, in sem opisal, kakšni so, ne vedno več je tega, bomo morali stalno krepiti zmogljivosti za odzivanje, ne, in to bo ta tekma brez konca, brez konca. Enkrat nam bo zmanjkalo. Zato je treba več posvetiti preventivi. In zeleni prehod je to. Zeleni prehod je to. Ta famozna meja 1,5 stopinje Celzija, to je znanstveno dokazana meja, dokoder se lahko gre brez hujših in večji meri irreverzibilnih posledic za podnebje in za našo zmožnost prebivanja na tem planetu. Zato je to pomemben, ta zeleni prehod. In bistveni del zelenega prehoda je opustitev fosilnih goriv. Jaz se zavedam težavnosti razprav v zvezi z termoelektrarno Šoštanj v Sloveniji, ampak jaz se pogrešam pa zavedanje, da to terja spremembe. To, pa nekateri pravijo, koliko pa to prispeva globalnemu segrevanju, nič procentov. Ja, veste, mi dobivamo učinke globalnega segrevanja v podobnem procentu. Mi sicer nismo imeli takih poplav, kot so jih imeli lani v Pakistanu, smo imeli pa en hud požar, kakršnega ljudje ne pomnijo. In to je to. Vsak mora narediti pri sebi doma, in opustitev fosilnih goriv je ključnega pomena, da ustavimo te trende vedno hujših naravnih nesreč, ki so povezane z podnebnimi spremembami. Je pa še en razlog, nič manj pomemben, bi rekel, za opuščanje fosilnih goriv. V Evropi jih nimamo kaj prida. Veliko večino, ogromno večino fosilnih goriv uvozimo. In kaj ta odvisnost pomeni, smo lahko videli v začetnem obdobju ruske invazije na Ukrajino. Ko se spomnite cen elektrike in plina. Zakaj so šle cene elektrike navzgor? Zato, ker se oblikujejo na skupnem trgu. In ko primankuje elektrike, velja cena tistega mejnega vira, zadnjega vira, ki je ponovadi iz plinskih elektrarn, ki tiste zaženejo v trenutku, ko se povečane potrebe, tako imenovane peak consumption, in zato je cena plina, cena elektrike bila direktna posledica skokovite rasti cen plina. No, naslednje vprašanje, zakaj pa plin tok narastil? Zaradi sankcij Evropske unije proti Rusiji, tako pravi ruska propaganda. Resnica pa je, da Evropska unija ni uvedla nobenih sankcij na ruski plin. Tudi danes ne. Tudi celo danes ni sankcij na uvoz ruskega plina.
Voz ruskega plina je prost, kdo želi, naj ga vozi. Pa ga ne more, ker je gospod Putin zaukazal zmanjšanje dobav ruskega plina Evropski uniji. Zato, da bodo šle cene plina in elektrike navzgor. Zato, da bo povzročil jezo in nevoljo evropskih državljanov, ki bodo terjali spremembo politike do Rusije in Ukrajine. To je bil načrt, ki se je seveda izjelovil tudi po zaslugi naših skupnih naporov, naporov vsakega državljana, ki je varčeval s plinom, varčeval z elektriko in seveda ukrepov na nacionalni in evropski ravni, kot recimo iskanje alternativnih virov in podobno. Ampak to je bila samo ena lekcija o tem, kako nevarna je naša odvisnost od fosilnih goriv. In če želimo biti varni na tem področju, in tako tudi jaz razumem strateško avtonomijo, nekateri razlagajo strateško avtonomijo, to pomeni, da ne rabimo NATO, da lahko sami vojaško urejamo stvari. Ne. Jaz razumem strateško avtonomijo predvsem v tem smislu, da nismo življenjsko odvisni od nezanesljivih dobaviteljev, zlasti energije. In nikoli ne boste imeli zanesljive dobave fosilnih goriv, ker v Evropi jih ni dovolj, še zdaleč ne. Tako da tudi z tega vidika, ne samo z vidika preprečevanja še hujših podnebnih sprememb, tudi z vidika strateške avtonomije in varnosti Evropske unije, je prehod na obnovljive vire energije nujnost. Lahko tudi jedrska, recimo to je stvar držav članic, vsekakor pa je treba opustiti fosilna goriva. In zdaj prehajam na končno misel profesor Nachtigal o vlogi lokalnih okolij, državljanov samih. Naša naloga je, naloga vlad držav članic, naloga Evropske komisije, da to razlagamo, da ljudje razumejo, da njihova poceni elektrika in poceni ogrevanje z ruskim plinom ni poceni, da lahko čez noč postane zelo draga ali pa jih sploh ni več. Zato moramo vlagati v obnovljive, oziroma nefosilne vire energije. Moramo. In ni poceni, ampak na dolgi rok je pa mnogo ceneje, kot nadaljevati zgodbo s fosilnimi gorivi. Hvala lepa za te odgovore. Sedaj pa vabim vas, občinstvo, da postavljate svoje vprašanja, odzive, tako v dvorani, kot morda kdo preko spletnih omrežij. Še posebej bi povabil naše študente, mlade, da se vključijo v razpravo in da tudi podajo svoje vizije, predloge. Sedaj imamo odlično priložnost komisarja, ki bo vse skupaj prinesel Evropski komisiji in bodo dobili nove ideje, iniciative, ki prihajajo od spodaj navzgor. Tako da kar prosim pogumno k mikrofonu in izvolite, besede vaše. Kar izvolite, se pa prosim še lahko samo predstavite. Bi pa res prosil profesor Sočina, če bi mogoče res najprej kdo od mladih se upogumil. Jaz sem se naredil mladega. Hvala lepa za potrpežljivost. Ste po idejah in po entuzijazmu gotovo nam dajete vsem zelo dober zgled, tako da kar izvolite. Ja, gospod Lenarčič, lepo ste povedali, ne, da EU je v bistvu mirovni projekt. Ampak stvari se spreminjajo. Mene zdaj tole zanima. Pronicljivi ljudje, ki se tudi z obrambo ukvarjajo, že 10-15 let govorijo, da bodo kode pomembnejše od bomb. No in jaz tule tale zadeva, se bojim, da Evropa po nepotrebnem tu zaostaja. Jaz sem jih naredil ene primerjave. Združene države že več desetletji vlagajo nekje 250-300 milijard v te tako imenovane Advanced and Future Technologies. Tu je od samih vojaških projektov do kvantnih tehnologij, umetne inteligence in tako naprej. Posebno umetna inteligenca je pomembna. No in za ZDA so Kitajci
zelo načrtno, oni tudi vso tole obrambno mašinerijo od ladij in tako naprej gradijo, kar mislim, da za Evropo sploh ni treba. Ampak tisto, kar me pa skrbi, vidim, da pa da Evropska unija po sami količini vlaganj v te, zahtevne in bodoče tehnologije, ki so tudi obrambno lahko zelo pomembne, vlaga zelo malo in to nekoordinirano, necentralizirano, razpršeno od znanja pa do, samih industrijskih ali pa storitvenih projektov. Ampak, če pa, sam to da še rečem, če pa pogledamo recimo nekaj primerov, Airbus ali pa ITER ali pa ESA in tako naprej, vidimo, da pravzaprav tudi v Evropi se da nekaj narediti. Pa, Chip Act, ne, da zdaj kot ta zadnja stvar. Pa me zanima, a so zdaj tu v Evropi ene moči, ena volja, en politični premislek, da, na teh modernih tehnologijah tudi svojo varnost Evropa gradi. Hvala lepa. Hvala lepa. Vsekakor se zavest o potrebi, da se, da se gre v to smer, ta zavest se krepi. Ampak pogledajte, naše objektivne zmožnosti so omejene. Predvsem iz proračunskih razlogov. Pa tudi iz razlogov pristojnosti. Znanost, raziskave, te stvari, predvsem pa obramba, nima vojaška zdaj, so izključna pristojnost držav članic. EU poskuša krepiti svojo vlogo na tem področju. Omenil sem že, da je prvič, da se tudi evropska sredstva porabljajo za krepitev recimo, vojaške proizvodne zaradi dogajanja v naši okolici. To so pomembne spremembe in kažejo na to, da se zavest krepi o tem, da je treba več storiti na teh področjih, tudi na evropski ravni. In države članice pač so zaradi okoliščin, ki so okoli nas, se zdaj strinjajo, da EU tudi kaj postori na tem področju. Če ne bilo ruske agresije na Ukrajino, sem prepričan, ne bi države članice nikoli pustile, da gre en evro iz evropskega proračuna v te namene. In podobne težave so z visokimi tehnologijami in umetno inteligenco in temi stvarmi. To so področja, kjer države članice ljubosumno ščitijo svoje pristojnosti, razen če in ko pride do recimo geopolitične nevihte, kakor smo imamo zdaj, potem so nekoliko bolj odprte do večje vloge EU in s tem Evropske komisije. Opisal je že, kako smo postopoma gradili pristojnosti, oziroma večjo vlogo, ne pristojno, večjo vlogo Evropske unije na področju civilne zaščite in bili pri tem precej uspešni in podobno se dogaja tudi na obrambnem področju. Ampak zdaj pa trčimo ob drugo oviro, katero sem tudi že omenil prej, to je pa proračun evropski. Evropski proračun, kot veste, je precej rigiden. Kot prvo velja neko nepisano pravilo, da lahko dosega največ 1% bruto domačega produkta EU kot celote. 1%. Na eni strani imate 1%, nepisano pravilo, ki si ga nihče ne upa prekršiti in pri katerem zlasti tako imenovane varčne države ustrajajo v vsakih proračunskih pogajanjih, 1%. Na drugi strani imate pričakovanja, tudi in predvsem javnosti, lokalnih akterjev, ki želijo več Evrope. Ampak imamo 1% bruto družbenega produkta Evrope, je evropski proračun. Primerite to s proračunom Slovenije ali pa kakšne druge države. Pa boste videli, okay, koliko ima Evropa, bom rekel, finančne moči v primerjavi z državami članicami. Zelo, zelo, zelo malo. Vsekakor neprimerljivo malo z državami članicami, ki imajo tudi po 40 ali 50% bruto družbenega produkta preko proračuna na tak ali drugačen način, Evropska unija 1%.
in predvsem malo primerjavi z očitnimi pričakovanji evropskih državljanov, ki hočejo več Evrope tu, več Evrope tam, logično, zaradi tega, ker imamo izzive, s katerimi se težko spopadajo države posamično, ampak je treba delati skupaj. No, drugi problem glede proračuna je potem, da je ta proračun vnaprej predvsej zabetoniran. Približno tretjina gre za sveto kravo številka ena, to so kohezijska sredstva. Približno tretjina gre za sveto kravo številka dva, to je skupna kmetijska politika. To so nedotakljive stvari, to se ne sme en evro vzeti pa da za kaj drugega. Zato obstajajo utemeljeni razlogi, jaz se to ne bom spuščal, ampak potem ostane za vse ostalo ena slaba tretjina. Vse ostalo, za znanost, za raziskave, za obrambo, za, ne, od, se pravi, slaba tretjina od 1% GDP. Jasno je, da s tem ne morete delati čudežev. In to so te objektivne ovire. Moj odgovor bi bil spet več Evrope, več skupnega. Če vzamete po obrambo, evropske države kolektivno dajo za obrambo znesek, ki ni majhen, ki je celo primerljiv z izdatki iz Združenih držav Amerike. Problem je to, kar ste omenili, profesor Sočan, razpršenost. Vsak razvija svojo verzijo tanka, vsak razvija svojo verzijo oklepnega vozila, bojnega letala. Mi imamo v Evropi ducate tipov tankov, bojnih letal, tako ZDA enega, dva. In to seveda se pozna pri ekonomiji obsega, pri proizvodnih stroških, pri razvojnih stroških in potem. Spravi, še tista sredstva, ki jih še vedno namenjamo, kljub temu, da smo vzeli mirovno dividendo zelo resno in znižali obrambne izdatke od začetka 90-ih dalje, kljub temu pa še ta omejena sredstva razmetavamo za razpršene namene, namesto da bi več sodelovali. No, ampak tukaj se poskuša zdaj narediti več Evrope, več sodelovanja na podlogu raziskav, vlaganj in razvijanja skupnih tipov. Tako da jaz sem optimist glede prihodnosti, bo pa seveda treba ukrepati tudi glede proračuna, ker brez ustreznih financ seveda se ne bo dal naprej. Prosim. Ja, zdravo, moje ime je Lovro, sem študent prvega letnika magistrskega programa mednarodnih odnosov. Najprej hvala za tele super odgovore. Zdaj mene pa zanima, par dni nazaj je Izrael porušil šolo, ki je bila zgrajena z EU sredstvi in me v bistvu zanima vaš pogled na to situacijo in vaša pristojnost v tem primeru in mogoče, če mislite, da takšna ni bilo nekakšnega odziva Evropske unije, če mislite, da to potem zmanjšuje nekakšno legitimnost Evropske unije kot neke normativne sile. Hvala. Evropska unija se je odzvala. Odzvala se je v obliki izjave veleposlanikov Evropske unije v Izraelu in pa odzval sem se tudi sam preko družbenega omrežja. To ni prvič, žal, da je prišlo do takega uničenja. To so stvari, ki se ponavljajo že nekaj let. Še huje, trend je zaskrbljujoč, vedno več je rušenja infrastrukture na zasedenem zahodnem bregu, vedno več je konfiskacij, vključno z strukturami, ki jih financira Evropska komisija. Mi seveda ob takih potezah izraelskih oblasti protestiramo in izraelske oblasti vztrajno opozarjamo na naslednje. Prvič, da gre za kršitev mednarodnega prava, drugič, da gre za kršitev temeljnih pravic Palestincev, zlasti palestinskih otrok, ki imajo pravico do šolanja, to je temeljna človekova pravica po našem prepričanju. Tretjič, gre za kršitev obveznosti okupacijske sile, kar je Izrael na zahodnem bregu. In četrtič, zahtevamo ustrezno kompenzacijo ali restitucijo tega, kar se povzroči škoda, ki se povzroča s tem početjem izraelskih oblasti. Skratka, gre za nesprejemljivo početje in mi na to vztrajno opozarjamo. In upam, da bo prišel dan, ko se bo s tem početjem prenehalo in ko bo škoda, ki je bila doslej povzročena, poplačana.
Hvala lepa. Vprašanje naprej, prosim. Najprej tudi z moje strani lepo zdrav, pa hvala za dosedaj zelo zanimivo predstavitev in vaše odgovore. Jaz sem Lovro Tosošolec, tako da sem isto prvi letnik magisterij, Izak mi je ime. Mene pa zanima, profesor dr. Nahtigal je že omenil potres v Turčiji, seveda je pa ta potres doletel tudi Sirijo, kjer pa EU pomoč ni bila tako pompozno predstavljena, kot je bilo v Turčiji, ker je bilo pač seveda veliko manj, je pa nekaj tudi bilo, tako da mene zanima, če lahko opišete mogoče ta proces, kako je pomagati državi, s katero EU pač zaradi nekih političnih zadev praktično nima odnosov in pa če je mogoče EU tudi zaradi tega pomislila, pridi do kake spremembe glede EU odnosa do Sirije. Hvala. Ja, hvala lepa za to vprašanje, ki mi omogoča, da obračunam z propagando sirskega režima, pa tudi rusko propagando. Prvič, Turčija, oziroma, kako bomo rekel, pomoč Evropske unije po potresu v Turčiji in Siriji je potekala po dveh kanalih v tisti prvi fazi. Civilna zaščita in humanitarna pomoč. To sta oba kanala, ki sta pod mojo pristojnostjo. Turške oblasti so zaprosile za pomoč zaradi potresa uro in pol. Uro in pol po potresu. To pomeni, da jim bo zelo hitro jasno, kakšne so razsežnosti te katastrofe in da jim ne bodo sami kos. Mi smo prejeli njihovo zaprosilo v zgodnih jutranjih urah 6. februarja. In takoj šli v akcijo, takoj mobilizirali vse evropske države članice, ki so takoj se odzvale, tukaj bi pohvalil tudi slovenski odziv, tega, v Turčijo so bile takoj napotene reševalne ekipe, skupaj več kot 1700 reševalcev iz več kot 20 držav članic in prve so prispele na prizorišče katastrofe še isti dan. Isti dan. Sirija ni zaprosila za pomoč do srede. Do srede. Šele takrat je sirska vlada zaprosila za pomoč. Poslali so po faksu na delegacijo Evropske unije v sosednjem Libanonu zaprosilo. In mi smo takoj pozvali evropske države, da tudi Siriji pomagajo. In takoj so se odzvale, mislim, da okoli 15 držav Evropske unije je poslalo pomoč tudi Siriji po sistemu Evropske civilne zaščite. Ampak seveda z dvodnevnim zamikom, ker je zaprosilo sirske vlade prišlo z dvodnevnim zamikom. Pomembno pa je, da kljub temu, da Evropska unija nima odnosov z sirsko oblastjo, in zato obstajajo dobri razlogi, verjemite mi. Mi smo prekinili odnose in uvedli sankcije proti režimu Bašarja al-Asada zaradi zločinov proti lastnemu prebivalstvu, vključno z uporabo kemičnega orožja. Ne glede na to, ko je prišlo do potresa in ko so zaprosili za pomoč, se je Evropska unija odzvala. Tudi skozi mehanizem civilne zaščite, ki je v bistvu mehanizem medvladnega sodelovanja. Pravi, potrebujete zaprosilo države, oblasti države, da aktiviramo mehanizem. Humanitarna pomoč je nekoliko drugačna. Pri humanitarni pomoči mi ne delamo preko vlad držav, kjer obstajajo humanitarne krize. Ampak poskušamo dostaviti humanitarno pomoč čim bolj direktno do ljudi, ki jo potrebujejo, pri čemer nam pomagajo naši partnerji, humanitarne organizacije. In kar se Sirije tiče, smo mi v Siriji prisotni s humanitarno pomočjo že več kot 12 let. Potres v Siriji je samo še dodatna katastrofa na siceršnjo humanitarno katastrofo. In naši partnerji so bili tam, ker so tam že 12 let. In mi jih financiramo že 12 let in mnoge, mnoge milijarde evrov so že šle v Sirijo v obliki humanitarne pomoči, vključno še posebej
na območju, ki ga je potem prizadel tudi potres. Tako da ne držijo obtožbe, da smo Sirijo zanemarali, da nas v Siriji ni bilo, da po Siriji nismo pomagali nasprotno. Mi smo bili v Siriji, zlasti na področju na severozahodu Sirije, kjer je bilo učinek potresa najhujši, tam smo prisotni že več kot 12 let preko naših humanitarnih partnerjev in pomoč je bila takoj preusmerjena v sektorje na področja, kjer je bil učinek potresa najhujši. Po drugi strani smo na turški strani meje seveda morali povečati humanitarno pomoč na novo, ker dotlej z humanitarno pomočjo v Turčiji smo se bili prisotni, kar se tiče sirskih beguncev tam, ampak v Siriji smo pa že več kot 12 let. Tako da Evropska unija ni naredila nobene diskriminacije, nasprotno odzvali smo se promptno na zaprosila ene in druge vlade, čeprav v primeru sirskih oblasti nimamo z njimi nikakršnih uradnih odnosov. Kar se pa humanitarne pomoči tiče, je pa Sirija ena od naših največjih prejemnic humanitarne pomoči in ta se je še povečala zaradi potresa. Hvala lepa. Naš čas se počasi izteka. Imamo morda čas še za eno kratko vprašanje, če se tudi komisarju, tako da prosim, dekan. Vprašanje, prosim. Hvala. Sej samo bolj tehnično vprašanje. Zanima me, gospod komisar, kako ste pa vi zorganizirani v komisiji na vašem področju? Lahko sam na kratko, tako zelo tehnično opišete, koliko ljudi dela okrog vas, kako imate te funkcije razdeljene in kako vaš mehanizem neposredno funkcionira? Ja, hvala za to vprašanje, ki mi pa omogoča, da nekoliko obračunam s tistimi, ki so verjeli ali pa še danes verjamejo, da gre za nek obroben resor. V Generalnem direktoratu za evropsko civilno zaščito in humanitarno pomoč delal skoraj 1000 ljudi, od tega približno polovica v Bruslju, približno polovica pa v več kot 40 državah po svetu. Povsod tam, kjer so najhujše humanitarne krize, imamo svoje ljudi na terenu, ki niti niso formalno del Evropske zunanje službe, ampak so naš, ko bi rekel, ekostav, pravi osebje našega generalnega direktorata, ki se ukvarja s humanitarnimi zadevami in ti so prisotni fizično v več kot 40 državah po svetu, vključno recimo Sirijo. Imamo svoje ljudi v Damasku, kjer po drugi strani Evropska unija nima svojih diplomatov, ni skupne zunanje službe, zaradi tega, ker z sirskimi oblastmi nimamo uradnih odnosov, pač pa imamo tam pomembne humanitarne operacije, smo pomemben humanitarni donator, veliko denarja in zato moramo imeti prisotnost na terenu, da ugotavljamo potrebe in da nadzorujemo porabo sredstev, ki jih prispevamo. Samo za ilustracijo, ampak takih situacij je veliko, vsega skupaj imamo naše lastno osebe v več kot 40 državah, pokrivajo pa iz teh 40 držav približno 80 držav v svetu, kjer EU in naš generalni direktorat ECO financira humanitarne dejavnosti v 80 državah po svetu. Naš proračun za humanitarne operacije običajno presega 2 milijarde evrov na leto. Temu lahko dodamo še nekaj 100 milijonov evrov na leto proračuna za evropsko civilno zaščito. Tam je znesek manjši. Zakaj? Ker večji del evropske civilne zaščite temelji na prispevkih iz nacionalnih zmogljivosti držav članic. Humanitarna pomoč je nekaj drugega. Tam gre za deljeno pristojnost, prav imamo enake pristojnosti na evropski ravni, kot jih imajo države članice, zato je tudi proračun bistveno večji. Ampak to so zdaj neki parametri, ki vam dajo eno predstavo o tem, za kakšen resor gre. Pomemben del tega resorja je Evropski center za koordinacijo kriznega odzivanja, ima ERCC, European Emergency Response Coordination Center. Ta deluje 24 ur na dan, vse dni v tednu, vse dni v letu. To gre za vozlišče evropskih operacij na področju civilne zaščite
pa tudi na področju humanitarne pomoči. Ta center za krizno odzivanje je recimo tisti, ki je v zgodnih jutranjih urah, ko so ljudje še spali, pa ne samo v Evropi, tudi v Turčiji, ki je prejel prošnjo Turčije za nujno pomoč zaradi potresa. To je ta center, ta je srčika našega resorja, ki kot rečeno nikoli ne spi. Hvala tudi za ta odgovor in podrobnejše pojasnila, s katerimi bolje razumemo način delovanja evropskih kriznih mehanizmov. Jaz bi se ob koncu rad zahvalil najlepše vsem občinstvu, vsem vam, ki ste se udeležili današnjega pogovora. Hvala vsem tudi za vaše vprašanja v dvorani in tudi za vas interes, ki ga izkazujete preko spletnih omrežij. Ob koncu pa bi se seveda najlepše zahvalil komisarju za izjemno zanimiv, gospodu Lenarčiču, za izjemno zanimiv, poučen, informativen pogovor, zelo podrobne odgovore in verjamem, da mu lahko v imenu vseh nas zaželim še naprej uspešno delo spopadanje z mnogoterimi krizami v dobrobit boljše Evrope, boljšega, bolj uravnoteženega trajnostnega delovanja znotraj Evropske unije in seveda po vseh predeljih sveta, s čimer lahko Evropska unija v duhu Šumonove deklaracije najboljše prispeva k dobrobiti in boljši prihodnosti v prihodnih letih, kot se soočamo v preteklem desetletju ali dveh. Najlepša hvala in ste ob koncu tudi lepo povabljeni na manjši prigrizek in tudi pogovor, neformalen pogovor še o prigrizku zunaj v dvorani. Najlepša hvala vsem in srečno naprej.